Program vojaškega tabora je prvotno namenjen polnoletnim študentom in pa dijakom različnih študijskih programov. Poteka v času počitnic, se pravi od 4. julija in pa do 17. julija. Sestavljen je iz dveh delov, in sicer iz prvi teden je del, ko poteka usposabljanja pretežno v vojašnici, drug del vojaškega tabora pa je namenjen terenskemu usposabljanju. V prvem delu terenskega usposabljanja je na programu vojaškega tabora zelo veliko različnih aktivnosti. Posvetimo usposabljanje terenskemu delu, kjer udeleženci vojaškega tabora urijo taktične postopke, se usposabljajo z bojnimi vozili, uporabljajo tudi helikopter Slovenske vojske. Potem naravnamo usposabljanje na zaključni dan, ki je danes. To je dan posvečen medijem in pa svojcem udeležencev. Na tem dnevu so udeleženci prikazali postopke, ki so se jih naučili v sklopu celotnega vojaškega tabora, kjer so prikazali točke preživetja v naravi, kako zanetiti ogenj, postavljanje bivakov in pa filtriranje vode. Potem reakcije na stik, od napada na sovražnika. Kaj me čaka zdaj? Kaj me čaka zdaj? Kdo smo mi? Palimo! Kdo smo mi? Vojaški tabor je super, priporočam ga vsem. Vojaški tabor je super in priporočam udeležitev. Vojaški tabor je zakon in priporočam, da greš.